Lepo pozdravljeni v še eni oddaji Mi smo SPTŠ. Čeprav smo že dodobra zakorakali v pomlad, se na začetku oddaje pomudimo pri pestrem februarskem dogajanju. Februarje smo na Srednji poklicni in tehniški šoli dijaki in profesori pripravili že 24. kulturni teden. V tednu med 5. in 9. februarjem so se zvrstili številni dogodki, s katerimi smo obeležili slovenski kulturni praznik. Tako smo pripravili šolsko proslavo, na kateri smo prisluhnili odlomkom iz besedil Ivana Cankarja, Miška Kranca in našega preminulega profesorja Milana Vincetiča. Zaigrala nam je tudi šolska glasbena skupina. S podobnim programom smo se zunanjim obiskovalcem predstavili še na večerni prireditvi, na kateri je bila naša gostja tudi pevka Klavdija Vrečič, dijaki pa so se predstavili z recitalom, ki smo ga naslovili Kaleidoskop občutij in lepote. Gostje so si lahko ogledali tudi razstavo z naslovom Umetnost hoje v prihodnosti je v razumevanju preteklih korakov. Razstavo so pripravili dijaki in strokovni aktivi. Med drugim je bila na ogled razstava o prekmurskih vojakih na bojiščih Prve svetovne vojne, pa razstava posvečena življenjski in literarni poti Milana Vincetiča. Na ogled smo postavili portrete znanih slovenskih pesnikov in pisateljev v različnih risarsko-slikarskih tehnikah, pa razstavo o sodobnih strategijah obdelave na CNC strojih. Razstava aktiva avtoserviserjev je prikazovala oblikovanje in modeliranje avtomobila v več zaporednih fazah. Pripravili pa smo še razstave Mizarska orodja skozi čas, Razvoj računalništva, Superprevodniki, Tehnologija GPS in teorija grafov, O križanju in genskem zdravljenju ter razstavi o spreminjanju angleščine skozi čas ter o sodobnem poučevanju nemškega jezika. V času kulturnega tedna so si dijaki v gledališču Park ogledali tudi predstavo Zbirni center v izvedbi Kut Štefan Kovač iz Murske Sobote. Dijaki tretjih letnikov pa so prisluhnili še zanimivemu predavanju pisatelja Štefana Kardoša in njegovega strica Geze Bačiča o prekmurskih vojakih na vzhodni fronti Prve svetovne vojne. Thank you.
Vsako leto v februarju srednje šole pripravimo informativni dan za osnovnošolce in osnovnošolke. Tudi letos smo bodočim dijakom in dijakinjam predstavili našo šolo, ki izobražuje v petih usmeritvah: elektrotehniki, oblikovanju, strojništvu, lesarstvu in računalništvu, in to za kar 8 poklicev. Učenci in učenke so se, mnogi v spremstvu staršev, najprej zbrali v šolski telovadnici, nato pa so po skupinah spoznavali svoj bodoči izobraževalni program. Z nekaterimi med njimi smo opravili kratke pogovore. Se mi lahko na kratko predstaviš? Jaz sem Bine Bamfi, obiskujem osnovno šolo 1. Mogoče boš postal naš novi dijak. Povej mi, kako se ti je zdela predstavitev tvojega izbranega poklica? Predstavitev se mi je zdela zelo zanimiva, ker je bilo veliko predstavljeno veliko strojev in strojne opreme. Kje si slišal za našo šolo? Na Facebooku, po radiju, televiziji? Za šolo sem slišal prek razredničarke in sošolcev. Hvala. Se mi lahko na kratko predstaviš? Sem Jan Zler in obiskujem osnovno šolo Beltinci. Mogoče boš postal naš novi dijak. Povej mi, kako se ti je zdela predstavitev tvojega izbranega poklica? Bilo je zelo zanimivo. Povej mi, kaj se ti je zdelo na predstaviti tvojega poklica najboljše? Delavnica, saj so zelo zanimivi stroji in izdelki. Kje si slišal za našo šolo? Po Facebooku, radiju, televiziji? Po radiju in Facebooku. Hvala za pogovor. Se mi lahko na kratko predstaviš? Sem Carmen Neubauer, učenka iz osnovne šole Doš Dobrovnik. Kateri poklici si danes prišla pogledat? Prišla sem pogledati poklic računalništva. Mogoče boš postala naša nova dijakinja. Povej mi, kako si je zdela predstavitev tvojega izbranega poklica.
Predstavitev je bila super, veliko sem se na novo pozanimala oziroma naučila o tem programu, pa je bilo fej zanimivo. A si se pred informativnim dnevom v naši šoli pozanimala? Ja, sem se, tudi na internetu, pa tudi pri prijateljici in ja. Hvala za pogovor. Se mi lahko na kratko predstaviš? Sem David Flisar iz Apač. Katero šolo si včeraj ugledal? Maribor, Serž, tehnik računalništva. Kateri poklici pa danes prišel na našo šolo pogledat? Tehnik računalništva. Mogoče bo spoštal naš novi dijak. Povej mi, kaj ti je na predstaviti tvojega poklica bilo najbolje? Učitelje. A se pred informativnim dnevom v naši šoli že kaj pozanimal? Ja, prek spletnih strani in YouTube-a. Hvala za pogovor. Učenci in učenke, ki jih zanima program tehnik oblikovanja, so že v mesecu marcu opravljali preizkus likovne nadarjenosti, na katerem so pokazali svojo ustvarjalnost s pomočjo različnih likovnih tehnik. Dijaki četrtih letnikov pa so z mislimi vse bolj pri opravljanju poklicne mature. V mesecu v marcu so tako pisali tudi predmaturitetne preizkuse iz slovenščine, matematike in tujega jezika, na katerih so se seznanili z izpitnim redom in v praksi preizkusili, kako dobro so že pripravljeni na opravljanje poklicne mature. V pomladnih mesecih naši dijaki opravijo večino strokovnih ekskurzij. V tokratni oddaji naj omenimo dve. Dijaki prvega letnika iz programa tehnik oblikovanja so tako obiskali večno mesto Rim. O videnem v kratkem pogovoru. Staša, kaj vse ste si ogledali na ekskurziji? Kako je potekalo? Pri ekskurziji smo si ogledali veliko znamenitosti, med temi tudi Kolosej, Panteon, Vulkan in pa tudi Pompej. Kaj pa ti je bilo najbolj všeč? Najbolj všeč mi je bil Kolosej in pa impresionirali so me pa tudi ulični umetniki. Maša, ti si pa veliko fotografirala. Iščeš kakšne posebne motive? Ne iščem posebnih motivov, najbolj pa mi je všeč fotografiranje pokrajine ob sončnem zahodu ali pa vzhodu. Kaj pa je tebi ostalo v spominu? Najbolj mi je ostalo v spominu Pompej in katakombe. Imata mogoče že kakšne načrte za naslednja potovanja? Jaz bi rada prepotovala Južno Ameriko. Jaz pa Skandinavijo. Dijaki tretjih letnikov pa so se odpravili na dvodnevno ekskurzijo München, kjer so si med drugim ogledali avtomobilsko tovarno BMW v Dingolfingu, Olimpijski park, znameniti Bayernov stadion Allianz Arena, tehniški muzej in številne druge münchenske znamenitosti
ter taborišče Dachau. Louder, huh? So we'll make a second one. No. 3, 2, 1! Goal! Yes! So you hear the sound is going round, around, around, around. Podajo pa zaključimo s kratkim pogovorom z našima profesoricama, ki sta se udeležili strokovnega srečanja na Slovaškem v Košicah. Profesorica Cerovškova, nam lahko predstavite mednarodne projekte, ki trenutno potekajo na naši šoli? Seveda, trenutno na naši šoli potekajo 3 mednarodni projekti, ki so vsi pod okriljem nacionalne agencije CMEPIOS in slišijo na ime Erasmus+. Prva vrsta projektov spada pod akcijo K1, to so projekti, s katerimi naši dijaki hodijo na opravljanje prakse v tujino. Trenutno pošiljamo v tujino na prakso prvih 5 dijakov z usmeritve strojni tehnik. V mesecu septembru pa se odpravljajo na prakso še naslednji 3 dijaki ravno tako za usmeritve strojni tehnik, saj smo pač za to usmeritev dobili sredstva odobrena z strani nacionalne agencije. Odpravili se bojo na več možnih različnih lokacij, je pa trenutno v projektu zadeva zastavljena tako, da ko so dijaki izbrani, komaj izvejo, v katero državo gredo, z preprostega razloga, da se že vnaprej ne odločajo, kaj je njim prioriteta, ampak sprejmejo izbrano državo in se potem seznanijo tudi za njeno kulturo. Na razpolago pa imajo za enkrat Italijo, Poljsko, Ciper, Nemčijo, pa mislim, da še je Belgija v igri, zdaj morala bi malo še pogledati v razpisno dokumentacijo, ampak mislim, da so te države. Naslednji projekti, ki potekajo na šoli, sta pa projekta pod akcijo K2. Prvi projekt je, se imenuje Summer School in poteka za državami Italija, Španija, Portugalska, Belgija, Poljska, Nemčija in pa Slovenija. V bistvu gre za projekt, ki je malo bolj namenjen profesorjem kot pa dijakom. V tem projektu profesori pripravljajo delavnice, kako se uspešno pripravljati oziroma prijavljati na mednarodne projekte. Nekaj naših profesorjev se bo teh delavnic udeležilo v mesecu juniju v italijanski Bologni. Upam, da bo poletna šola toliko uspešna, da se bomo v naslednjem šolskem letu prijavili še na več projektov. Tretji projekt, ki pa ga trenutno izvajamo, pa je projekt VETSKA, ki pa ga imamo skupaj z državami Slovaška, Češka, Poljska in pa Madžarska. V tem projektu, ki pa je namenjen najbolj dijakom elektro in pa računalniške usmeritve, bodo pa dijaki skupaj sodelovali pri manjših projektih, torej zastavljenih nalogah. Projekt bo potekal na ta način, da bodo izbrali neke razpisane projekte in potem v sodelovanju z dijakom iz tujine ta projekt pripeljali do konca. Kaj več pa vam bo druga koordinatorica malo kasneje povedala o tem projektu. Kdo in kako pa se lahko prijavi?
Kot sem že na začetku omenila, za K1 projekt se lahko prijavljajo dijaki, ki obiskujejo program strojnega tehnika. V prvem razpisu, ki je že mimo, so se prijavljali dijaki, ki trenutno obiskujejo tretji letnik strojnega tehnika. V drugem razpisu, ki je že prav tako mimo, so se prijavljali dijaki, ki so v letošnjem šolskem letu v drugem letniku programa strojni tehnik. Bo pa še en razpis, ta pa bo namenjen dijakov, ki so v tem šolskem letu v prvem letniku programa strojni tehnik, ampak ti se bodo pa lahko prijavljali komaj v naslednjem šolskem letu. Za projekt VECK pa se lahko prijavljajo dijaki več ali manj drugega in tretjega letnika usmeritev elektrotehnik in pa računalniški tehnik, čeprav malo bolj mogoče računamo na dijake tretjega letnika z preprostega razloga, ker bodo te manjše projekte lahko uporabili tudi pri poklicni maturi za četrti predmet. Hvala za pogovor. Profesorica Uranova, zakaj ste obiskali Slovaške Košice? V Košicah smo se sestali z kolegi iz držav, ki sodelujejo v projektu, in sicer iz Poljske, Slovaške, Češke in Madžarske. Skupaj smo pripravili teme in projekte, s katerimi bodo naši dijaki sodelovali. Naloge smo si zastavili tako, da vedno sodelujeta pri izdelku dva dijaka, eden iz ene države, pa eden iz druge. Zato so naloge tudi obširnejše. Pripravili smo začetno dokumentacijo, zdaj pa sledijo še izbori dijakov in pa v začetku naslednjega šolskega leta se pričnejo ti projekti tudi izvajati. Komu je namenjen ta projekt in kdaj se bo možno prijaviti? Ta projekt je namenjen dijakom, ki trenutno obiskujejo drugi oziroma tretji letnik programa elektrotehnik ali tehnik računalništva. V naslednjih dneh bo na šoli organiziran sestanek za dijake, ki jih stvari zanimajo, da jim damo natančna navodila in opise za delo naprej. Hvala.